Smo na Poljanah na Koroškem, kjer so se v sredini maja, točno do 15. maja, odvijali zadnji boji v drugi svetovni vojni. Hkrati smo v bližini reke Meže, ob kateri je kraljevina Jugoslavija gradila severno fronto, obrambno linijo, s katero je želela zaustaviti prodiranje nemške vojske v prvih dneh, točno 6. aprila 1941. Vidimo reko Mežo, ob njej pa že prve fortifikacije, ki so čakale na nemški napad. Tukaj ob strani vidimo fotografijo nemške vojske, ki prečka reko Mežo ravno na prostoru, kjer smo mi danes. Pa gremo pogledat. Tu nad menoj je prvi bunker vojske kraljevine Jugoslavije, takoj v neposredni bližini reke Meže, kjer so seveda reko prečkale nemški vojaki oziroma nemška vojska. Vojska kraljevine Jugoslavije jih je pričakala v neposredni bližini reke Meže. Torej v neposredni bližini reke Meže in stoji torej prva fortifikacija kraljevine Jugoslavije, stojimo pred njenim vhodom in si bomo pogledali vhod oziroma njegovo notranjost. Stojimo pred bunkerjem oziroma fortifikacijo z oznako MG3, ki je sestavljena iz glavnega dela in pa iz hodnika, v katerem so bili vojaki. Šibka stran oziroma najbolj nevarna stvar je bila seveda hodnik, ki je bil slabše grajen kot centralni del fortifikacije. Pa gremo pogledat. Koliko je to dolgo? 5 metrov? 6-7. Ja, samo je odvisno, vsak je imel svojo finta. Ja. Zdaj mogoče se da snemati tudi iz te strani dol. Ja, tu so imeli mitraljeze, ne? Ja. Lukna tudi na vrhu. To je zračnik. Zračnik. Ja. Viden je lesen opaž, ki je bil najprej namenjen torej opažu, kasneje pa kot izolacija. Značilno za te fortifikacije je tudi varnostni zid, ki je varoval vojake, proti, oziroma če bi sovražnik vdrl v samo fortifikacijo. Torej strelna lina, iz katere se da streljati nazaj proti vhodu v sam bunker, samo fortifikacijo. Trenutno stojimo na samem bunkerju. Sam bunker oziroma fortifikacija oziroma MG3 je sestavljen iz dveh delov, iz hodnika, torej vhoda, in pa centralnega dela, v katerem je budno stražila posadka, ki bi naj odgovorila na vsak neprijateljev ogenj. Ranljiva točka vsake fortifikacije oziroma vsakega bunkerja je ravno hodnik, ki je bil bistveno tanjši, grajen z tanjšim zidovi in vsaka vojska oziroma vsaka posadka se je bala, da jim bojo vhod zasuli. Če bi jim vhod zasuli, bi bili ujeti v centralnem bunkerju oziroma centralnem delu bunkerja. Te fotografije so dokaz, da so bile te fortifikacije ob sami meji oziroma najbližje meji v glavnem zapuščene in boji tukaj sploh niso potekali.
Zato to lahko sklepamo tudi potem, ker so bunkerji po več kot 80 letih ostali nedotaknjeni. Še danes lahko vidimo, na kak način so bili grajeni, na kak način so delovali, v sami vojni pa delovali, na žalost, niso. Smo v Prevaljah tik pod cerkvijo Svete Barbare, kjer vidimo fortifikacijo, ki je bila na izredno dobrem strateškem položaju, saj je imela odličen pregled na cesto od Poljan proti Dravogradu in zaradi tega je bila trn v peti nemškemu napadu in je bila ta fortifikacija udeležena v boju, kjer je dobila tudi nekaj poškodb. Tukaj vidimo del poškodbe, ki ga je naredila izstreljena granata iz nemških topov najverjetneje kalibra 88 mm. Lahko vidimo tudi strelno lino, ki so jo izdelovali v železarni v Jesenicah, v katere lastniki so bili Nemci in so na ta način dobili vse podatke, ki so jih želeli, vse podatke, ki so jih potrebovali in so jih sporočili nemški vojski, da je vojska Kraljevine Jugoslavije bila tudi pri teh informacijah preveč darežljiva oziroma premalo skrivnostna. Vsi ti podatki so koristili Nemcem pri napadu na posamezne fortifikacije in zato je bilo napredovanje nemške vojske izredno hitro, bliskovito. Smo na istem bunkerju, tipa stolpični bunker v smeri iz Poljan proti Dravogradu. Bunker je na izredno dobrem oziroma pomembnem strateškem položaju in je zato bil tudi večkrat zadet. Posebnosti teh bunkerjev so tudi posamezne line, katere so mi imele dvojni namen oziroma dvojna lina. Ena lina je bila namenjena prezračevanju, druga lina pa je bila namenjena signalizaciji. Signalizaciji z barvnimi raketami, ki pa so delovale oziroma naj bi delovale samo v teoriji, v praksi načeloma te signalne rakete nikjer niso delovale. Tukaj vidimo torej zadet stolpični bunker, osrednji del je poškodovan, vidijo še se samo nosilci, ki so ostali po vojaškem spopadu med nemškimi napadalci, ki so prodirali iz smeri Poljan in pa vojsko Kraljevine Jugoslavije, ki je branila torej cesto, ki je potekala od Poljan v smeri Dravograda in naprej proti Štajerski in še naprej proti osrčju Kraljevine Jugoslavije. Smo na vzpetini nad Dravogradom, kjer najdemo verjetno, zelo verjetno edini spomenik padlim vojakom Kraljevine Jugoslavije v prvih aprilskih dnevih. Na samem spomeniku je omenjeno, da so tukaj bojevali bitko vojaki Kraljevine Jugoslavije in v tridnevnih bojih je življenje izgubilo 23 vojakov vojske Kraljevine Jugoslavije. V neposrednji bližini najdemo še dva velika bunkerja. Njuna posebnost je ta, da je eden izredno uničen. V neposrednji bližini pa najdemo tudi stolpični bunker, ki je simbol obrambne linije Kraljevine Jugoslavije na zahodni fronti, torej fronti proti Kraljevini Italiji. Smo pred bunkerjem nad Dravogradom, ki je bil priča vojaškemu obstreljevanju in kot dokaz je nastalo veliko poškodb, ki so odkrile eno posebnost.
stojimo pred istim bunkerjem na spetini nad Dravogradom, kjer se vidita dve stvari. Prva stvar, da je bil bunker v bojih, da je bil uničen, in še ena posebnost, ko sem jo že prej napovedal, torej spiralne vzmeti, katere teoretični namen je bil ta, da bi naj za to svojo energijo odbijale granate, ki bi priletele v sam bunker. V praksi se seveda to ni pokazalo, so pa neka posebnost, neka inovacija inženirjev, ki so se z fortifikacijami v Kraljevini Jugoslaviji tudi ukvarjali. Smo nad reko Dravo pri Dravogradu, kjer najdemo stolpični bunker. Stolpični bunker je simbol obrambne linije Kraljevine Jugoslavije v smeri proti Kraljevini Italije. Tukaj na severni fronti, torej fronti proti Nemčiji, najdemo v glavnem mitraljeska gnezda, torej manjše bunkere. Tukaj, torej nad Dravogradom, pa najdemo tudi stolpični bunker, ki varuje oziroma na nek način prav varuje sam Dravograd, hkrati pa je bil seveda odlična točka, na katero so streljali Nemci in so seveda na ta način zmanjšali borbeno moč tega stolpičnega bunkerja. Kljub temu, po 80-ih letih še vidimo osnovne obrise oziroma samo arhitekturo tega stolpičnega bunkerja, ki je hkrati tudi simbol obrambne linije Kraljevine Jugoslavije, če smo bolj natančni, oziroma lahko rečemo tudi Rupnikove linije.